tukaj, še en dan, za upor, zoper diktaturo in janšizem. Pozdravljeni tukaj tisti, ki ste prišli brezko vas, piš, podprit na našo kolesarsko turo, Viktora protesto kolesarsko turo po Ljubljani, namreč ne bomo se samo vozili v krogih, tukaj, pred tem Avgijem in Klemom. Ampak je padel predlog, da ne bomo šli na pivo, slišal sem en predlog tudi za pivo, ampak mogoče to lahko počaka. Predlog bi bil, namreč, kar se trenutno dogaja v Sloveniji, je to, da se bije bitka ne samo na področju medijev, na področju kulture, na področju narave, ampak zdaj, v tem trenutku, poskušajo janšisti uničati tudi sodstvo. V Sloveniji so pa ustavili tri veje oblasti, zakonodajna, izvršilna in sodna. In janšizem poskuša uničiti samostojnost sodstva, poskuša preprečiti tožilstvu, da bi normalno deloval, poskuša vplivati na odločitev sodišč, poskuša kadrovati na teh dveh področjih, kot se je jasno pokazal s tem, da so proces zbora evropskih tožilcev popolnoma protipravno in protiustavno prekinil. Zato je današnji predlog, ki so zablokoval, da gremo do ustanov, kjer se bije ta bitka, kjer se dejansko še vedno zaposleni trudijo slediti ustavi, trudijo slediti zakonom, trudijo slediti človekovim pravicam, da jih spodbudimo in spodbodamo za ta boj. Če ste za, zaciglajte. Protestiškega gibanja, ne samo v Sloveniji, ampak tudi mednarodnim medijem, ki so danes tukaj prisotni. Istočasno pa lahko že zdaj povem, da poteka protest tudi v Bruslju, kjer se poziva Jesus, my father, my father.